V reprezentančnem premoru smo v Ljudskem vrtu videli prijateljski obračun med Mariborom in avstrijskim bundesligašem Šturmom iz Graca, ki je na koncu bil uspešnejši, in to s 3-0. In tukaj so najzanimivejši trenutki tega sobotnega prijateljskega obračuna v Ljudskem vrtu. Že naslednja tekma bo ponovno zares v soboto, 17. oktobra v Novi Gorici.